Jo, brabe, evo, po dolgem času, končno je video, da ni stream, nekako se me zdela ta tematika malo prekratka za stream, oziroma potem vedno razvlečemo v 3 ure in prvih 20 minut govorimo o tematiki, potem razvlečemo v 3 ure vsega boga. Danes bi rad govoril v resničnostnih šovih, pa dajmo si prvo pogledati ta video. Gubi se v sobu, jer če stvarno ću te dispati, stvarno ću dispati. Zdaj, marsikdo, ko je ta video povedal, je rekel, leto Ksenijo, psihopat, ne. Pa tukaj ne zagovarjam Ksenije, nočem biti na nobeni strani. Ksenija je takšna, kot je, dobro se pozna njen temperament, zato je tudi v tem šovu. Jaz bi tukaj rad govoril o tisti ta drugi strani resničnostnih šovov in to so produkcijske hiše. Jaz mislim, da so to je kriminal, kar se v resničnostnih šovih dogaja, oziroma resničnosti šov kot tak je kriminal. Zakaj? Oni točno vedo, kateri ljudi morajo dati skupaj, da bo prišlo do trenja in da si bodo skakali v lase. Se pravi to, zdaj, če je dam en banalen primer, je to, kot da bi dali namerno pedofila in 14-letnega otroka v enako sobo, ker bodo vedeli, da se bo nekaj zgodilo. Rad vidim, ko se Kseniji strga, oziroma blato Ksenija, Maša, Saša, rad pogledam to, ampak si takoj rečem, stari moj, to je zelo narobe. Se pravi, ne bom nobene Ksenije zagovarjal, Ksenijo, ta njen temperament poznam, to je takrat, ko je Ano Pusovnik napadla in šla pred hišo in snemala, sem ji napisal, da to ni cool, da naj vdihne trikrat preden naredi tako neumnost, ker je samo slabo to za njeno ime in tako naprej. Produkcijska hiša točno ve, da oni tak temperament rabijo. Če ti narediš v resničnostnem šovu neko pizdarijo, boš kaznovan, ali boš ob honorar, se pravi, da ti bodo odbili od honorarja par tisoč evrov, ali pa te bojo vrgli ven. Tisti, ki bi pa morali biti kaznovani, se pravi produkcijska hiša, pa ne bodo kaznovani, ampak oni bodo prej zaslužili na podlagi tega, ker je Ksenija za lase oziroma vrgla tisti lonček proti glavi tiste ostale gospodične. Se pravi, Ksenija bo kaznovana, ampak produkcijska hiša, ki bi pa morala biti kaznovana, pa ne bo. Obratno, zaslužili bodo, ker bolj ko bo drame, bolj ko se bodo tepli, cotali, štrapcirali. Pisate besede, odkar živim tukaj na Celskem, fulenih izrazov uporabljam. Verjetno veste, kaj pomeni štrapcirali, živcirali, drug drugega provocirali, prcali. Bolj bodo zaslužili, logično, ker bo večja gledanost, sponzori bodo hoteli uletavati med ta šov. To je to, da je vse narobe in zame je to kriminal. Ni več znanstvena fantastika to, da preden ti greš v tak šov, te pregleda oziroma posvetuje s tabo psiholog ali psihijater in on na podlagi tega, kakšne odgovore mu ti daš, oceni, ali si ti primeren za ta šov. Se pravi, če boš ti odgovarjal z bednimi odgovori, bo rekli, ta pa lih ne more narediti šova, zato ga pač ne bomo sprejeli. Če bojo pa v tebi prepoznali pravi temperament, ki ga iščejo, ti boš zaželjen, bolj zaželjen kot rit od Patricije Pangršič pri 40 plus starih prevrznjakih. Stari, to je zame kriminal.
Zato ker oni točno izberejo temperamente, ki si bodo skakali v lase. In zdaj, če ti daš za nalašč eno žensko, ki rada provocira, in eno Ksenijo, ki takoj skoči v luft, je to za mene robe. Zakaj bi sploh take ljudi dal skupaj? Ampak ja, ker ljudje bodo to gledali. Definitivno, ljudje imajo radi to. Ljudje radi gledajo, se zgražajo, radi komentirajo. Marjanca, pohit, pogled, pohit, pogled to Aleksenijo, ali kva je ta južnjakinja, ki je vrgla vazo. Poglejo, mater, da je moja, jaz bil na lomu. Poglejo, brezobraznica, prekleta, vice, da je čefurka, mater. Pismo, da je moja, jaz bil na lomu, kva praviš ti, Marjanca? Mater, predstavlja naša hčera taka, ne? No, pust, tih zdaj, da vidim, kva bo povedala. Radi obsojajo ljudi, poglej, kakšen psihopat je Ksenija, poglej, kakšen psihopat je Marjan in ne vem kdo. Zdaj si predstavljate, da tukaj en moj sosed Marjan naredi privat doma Big Brother in sam najde ljudi, jih fukne not zapre in on to prenaša na YouTube in ljudje se tam zmerjajo, tolčejo, mlatijo. Jaz mislim, da bi Marjan šel sedet, ampak če to produkcijska hiša naredi, je to dovoljeno. Ampak tukaj je trik, recimo Ljubezen po domače. Ljubezen po domače ni resničnostni šov, dajmo reči, da je delno resničnostni šov, ampak to je zopet tako, bom rekel, malo zlobna zadeva. Zato ker z namenom oni v ta šov vzamejo take, bom rekel, malo butaste ljudi, ki pač niso tako tehnološko izobraženi in potem delajo take norčije, kjer se mi ljudje valjda s tem usmejimo, ne. To je zopet norčevanje iz ljudi, ki pač niso tako socializirani, ki so malo bolj odmaknjeni, živijo malo bolj odmaknjeno in definitivno se tak človek ne zna obnašati pred kamerami in ima take in drugačne poteze. In potem se mi iz tega norčujemo in smejimo. In to je zopet narobe. In to je zopet norčevanje iz, bom rekel, delovskih normalnih ljudi, ker pač se jim po nesreči nekaj pred kamero in pol vsi se smejimo. Vključno z mano vred, nisem noben angel. Ampak to je narobe. In zopet je tukaj produkcijska hiša, ki je namerno dala, bom rekel, te siromačke v tak šov. Problem je, da te ljudje v tem resničnostnem šovu spravijo tako daleč, da boš ti pokazal tisto najbolj svojo temačno stran. Recimo, dosti ljudi je svojo tisto temačno stran potlačilo nekam globoko v sebe, da pač ne pride nikoli več na dan, ampak ko te ljudje notri toliko živcirajo, žalijo, se spuščajo na nek osebni nivo, nekaj zvejo in začnejo ti to metati pod nos, bo vsa tista temačna tvoja stran izbruhnila in boš pokazal svojo stran, na katero nisi ponosen. In jebeš mi mater, evo, naj bo ta video dokaz, če me kdaj povabijo v resničnostni šov, ni šans, da grem. Ni ga denarja, ki bi šel v resničnostni šov, to naj bo dokaz, in če kdaj grem, tožite me. Zato, ker jaz, ko sem bil mult, sem bil zelo toksičen, jaz sem bil zelo vzkipljiv, bil sem nesramen, agresiven in bojim se, stari, da grem v ta šov in da mena tam, pa dajmo uporabiti eufemizem. Vemo, kaj je eufemizem? Moj prijatelj Anže je debel, bi rekli, moj prijatelj Anže ima nekaj kilogramčkov več. To je eufemizem. Se pravi, da ti, namesto da poveš na grd in primitiven način, poveš na simpatičen način. Se pravi, moje ime je Janja in namesto da bi rekel, joj, moj bivši je pa imel tok mali kurac, sploh me ni mogel pofukati. Bi Janja lahko uporabila eufemizem in rekla, joj, moj bivši Darko je imel pa tako majčkeno orodje, da sploh ni znal obdelati mojega vrtička. In tako da moj vrtiček je totalno neobdelan. To je na domače povedano, kaj je eufemizem. Se pravi, da gremo nazaj in da me tam ena, namesto da rečem drolja, ženska, ki se rada hitro preda moškemu, sprovocira, mi meče neke stvari pod nos in me žali in tako naprej in da me pripravi do tega, da se mi strga in da pride na plano tisti temačni Jan Valkman, zakaj bi uničeval svoje psihično zdravje in nasploh svoje zdravje zaradi nepotrebnih ljudi za par tisoč evrov. Mislim, da niti ne vem, če bi mi zadostovalo 100 tisoč ali 200, zdaj boste rekli, da je Valk na seriji prvi bi bil, ne bi bil prvi, zato ker jaz mislim, da psihično zdravje in prezenco, ki se jo ustvariš, je bolj vredna in ponos kot pa tistih 100 tisoč evrov. Potem cela Slovenija vidi, ko sem se meni strgalo in kakšen psihopat je prišel na plano. Poleg tukaj še druga stvar, da produkcijske hiše to masovno reklamirajo. To sem jaz bil uno, stari moj, te televizije gledajo otroci. Otroci stari 10, 11, 12 let in oni brez slabe vesti promovirajo na voju, prite gledat bar, dete pogledat bar, ful je fajn, ha ha ha. Vedno, ko ful govorim, mi se podrigava. Slovenci v srbskem šovu, pridite gledat, plačajte, da boste gledali, ne, dej cash, pridi na vojo. Pa dejmo, jaz, ko sem bil otrok, jaz sem gledal zelo
vse sem gledal. Jaz sem gledal od nasilnih filmov, kot 12 let stare, 13 sem gledal vojaške filme. Jaz sem bil nor na vojaško zgodovino, nor sem bil na ameriško vojsko. Jaz sem gledal te filme, vse veste, tam so pač padla jetra ven, ko se reče temu, črevesa so malo izpadla ven, pa mu jih je tisti sobor zdržal in je rekel, zdrži z njegovimi črevi v roki, pa tukaj so kakšne ledvičke padle, pa glavo je razstrelilo, ne, pa recimo faco mu je razneslo, ampak jaz, ko sem te filme gledal, nisem dobil občutek, jaz bi pa zdaj sošolcu Matjažu najraje raznesel trebuh, da mu črevesa vam pogledajo. Jaz sem pač vedel, da je to film, da je to zgodovina in so pač prikazali, kaj se je v vojni dogajalo. In jaz mislim, da sem od teh filmov dobil bolj pozitivne zadeve kot negativne. Ne? Naučil sem se zgodovine, videl sem, kako je bila vojna kruta, kaj so vse delali za preživetje in tako naprej. Ampak to so zopet starši. Ne? Meni je foto razložil, lejan, to je film, to je umetna kri, to je zmontirano tako, to ni realno, to je film. In pri filmu je ostalo. Ne bom pozabil, ko je bila ena vdaja o dinozaurih, tako zelo dobro narejena, sploh za tisti čas, ne vem, koliko sem bil star, 9 let. In gledam jaz ta dokumentarni film in pravim, pusti me foter, dej jaz bi res to rad gledal, ne. To je res, to se je res zgodilo, viš, da je resnično. In pravi foter, ja, Adam in Eva, sta snemala. Tako, ful neumna šala, ampak zdaj mi je to ful smešno, ko se spomnim, ko sem jaz verjel, da je to res, ne. In foter mi je tako ful neumno odgovoril nazaj. Jaz, če sem gledal transporterja, nisem foter vzel avto in se vozil po Markovcu področno in streljal ven iz avta. Mislim, vse take stvari se dogajajo samo v Ameriki. Nisem šel v Sloveniji, slišal, da bi eden mislil, da je Spider-Man in šel plezat na nebotičnike v Ljubljani. Kako ti otroku razložiti, ko naleti na reality show, kjer Ksenija vleče za lase sovrstnico in med tem občuje z njeno materjo. Kako boš ti otroku razložil, ja, veš, sin, to ni zrežirano, to se res dogaja. Ja, očka, zakaj pa? Ja, veš, Ksenija ima tak temperament, da hitro se užali in hitro postane agresivna, ko ji nekdo nekaj pove. Ja, zakaj pa ji očka pove nekdo, da bi jebal mater? Ja, kako boš to otroku razložil? In jaz mislim, da če to otroci gledajo, od tega pa res nič pozitivnega ne morejo imeti. Hvala Bogu, da današnji otroci so toliko razgledani, tehnologija gre nerealno naprej, danes si 3 klike stran od lizanje stopal na Pornhubu in 2 klika stran od žal pedofilije. So otroci že toliko napredni, da že pri 12 letih ve en ta mali, kaj je mRNA cepivo in kaj so lipidni delci, ker je pač v Google in je šel brat, zato ker je pač njegov foter antivakser in on stop serije pobajti in je šel ta mali brat. In te danes mali lahko kontrira, kaj je mRNA cepivo. In kaj so recimo, kot sem rekel, lipidni delci. Hvala Bogu. Tako da jaz mislim, da danes otroci dosti bolj hitreje dojemajo take stvari, ampak so spet tukaj otroci, ki pač tega ne dojamejo. In zdaj ti takemu otroku razloži, da to ni prav, da se to ne dela, ampak kako mu boš spet ti razložil, zakaj Ksenija meče tiste šalčke v gospodično, ki je rekla, da nek si jebe mater. Ne vem, razmišljam, ko bi jaz svojemu otroku to razložil, pač hočeš, nočeš, tega na TikToku ogromno, tako da otrok spod ne rabi televizije gledati. Gleda na TikTok, naredi par slajdov in naleti na ta video. Definitivno, zdaj, če ti z otrokom ne govoriš, ali pa da ne veš, da otrok to videl, otrok si bo mogoče razlagal, le cool, se pravi, če me bo matic v šoli razpizdil, smo zagrabil šalco in bom vrgo, vse to dela Ksenija, Ksenija je pa meni carica. Za moje pojme tukaj ni Ksenija kriva, ja, vedela je, v kaj se spušča, da resničnostni šov ni maša in da tam sediš eno uro in moliš Bogo in se kesaš. Definitivno je bil v igri denar, ok, hoče zaslužiti, sprejela je denar. Ampak je dobro vedela, da njen temperament je pač tak, da hitro skipi in da hitro skoči v luft in da hitro postane agresivna. Lahko bi tukaj malo, pa ne govorim samo za Ksenijo, za kogarkoli, ki je nagle jeze, bi lahko razmislil, pizda, a se mi splača iti kvariti svoje psihične zdravje za par tisoč evrov, da me cela Slovenija, Srbija, Bosna gleda in se mi smeji. In psihologi so zmagali, oni so točno vedeli, da če dajo tisto žensko, ki samo žali in provocira, da so točno vedeli, da bo Ksenija prva, ki bo skočila v luft. Oni so dosegli, to je to, oni so zmagali, njim se rit smeji, Ksenija je pa na živcih zopet in na svojem psihičnem zdravju ogromno zgubila. In to je narobe in to bi se moglo kaznovati. To je mogla biti zaporna kazen, če nekaj takega organiziraš, ker ti namensko daš ljudi v en prostor, ker veš, da se bodo pobili, tolkli, skakali, grozili, metali šalce. Stari, to je že hard nasilje, da ti si imel namen vršti eno lepo vazico v človeško bitje. To je hard nasilje. Pa že da ti rečeš, jebaču ti majku v pičku, droljetina, imaš 2 djeci, majku ti jebem, to je tudi že neprimerno za televizijo. In sploh neprimerno, da tako stvar prodajaš. Pop TV to prodaja na voju. Se pravi, ti plačeš, da to gledaš.
Razumete, kako narobe je to? To je vse kriva produkcijska hiša, ker v teh karakterih vzbudi, da postanejo tisto, kar nočejo. Se pravi, da postanejo agresivni, nasilni in tako naprej. Ampak dokler ljudje mi to gledamo, oni bodo s tem služili. Resničnostni šovi so, bom rekel, legalen kriminal, čeprav je to nek paradoks, ampak je zelo narobe, ampak je javno in je dovoljeno, da se to dogaja. Dovoljeno je, da se ljudi mlatijo in dovoljeno je, da ti dejansko prisiliš ljudi v spor. Pač moje mnenje je, da je to zelo narobe, kar se dogaja in se to ne bi smelo dogajati. Tako da raje gledajte porniče kot resničnostne šove in raje plačajte eni punci za OnlyFans, da si končno kupi majico iz Kika, kot pa da podpirate ta kriminal, ker se ljudje psihično in nasilno izživljajo nad drugimi. Lepo se imejte in vidimo se na streamu. Čau!